Spoštovani poslušalci, to je bil večerni program Ars. Ob koncu današnjega programa vas za slovo od današnjega dne vabimo k poslušanju Zdravljice, tokrat v izvedbi zbora osnovne šole Nazarje. Pri klavirju bo Toni Acman, zborovodja je Katja Gruber. Radio Slovenija, tretji program. Program Ars. Lep pozdrav, spoštovani prijatelji evropskega klasičnega nokturna. Z vami smo tonski tehnik Janez Ahlin, glasbeni urednik Andrej Bedjanič in voditeljica Eva Longika Marušič. V naslednji uri bomo predvajali glasbo Karla Nilsena, Edvarda Palaša, Johana Sebastiana Bacha in Edvarda Elgarja. Vabimo vas tudi k spremljanju jutranjega koncerta, ki bo v znamenju komorne glasbe. Najprej pa poslušajmo madžarski tradicionalen nevestin ples. Solist bo flavtist Csaba Nagy, ansambel Kamerata Hungarika bo vodil Laszlo Cidra.